Jo, so, da bi jo le šli. Vem, kaj bi ne napasili. Kaj ti rekla, še manj je televizijo? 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 Kaj ti rekla, še smo na ribniku Zreče. Smo na ribniku Zreče, kjer je maksimalna globina ribnika tukaj pri tem okrog 9 metrov, 8 do 9 metrov. V ribniku so pač vse vrste rib, od krab, ploščič, smuč, ščuka, tostolobik. Pač pretežno ribe, ki so pač v vseh ribnikih tukaj okoli in nič kaj. Tekmovalci res se trudijo po maksimalnih močeh, uporabljajo ribam prijazne vabe, tako kot je tudi najboljše, ne? Lovijo na plovček, tako kot so se dogovorili. Niti ni videl, da bi kdo kršil pravila ali kaj takega. Mislim, da je vse v najlepšem redu. To je pravzaprav, pri tem tajger je skrivnost vsakega ribiča. Ne? Mislim, poleti, ko je voda bolj topla, lovijo, da malo bolj smrdi. Ne? Spomladi sladko, isto v jeseni. Vsak pač po svojih najboljših močeh pripravi tisto, kar je pač misli, da bo najbolj delalo, ne? Da bo največ dobil. Danes je tekmo v športnem nivo lovo za plovcem. Ne? To se pravi, vsak tekmovalec mora imeti plovec, plovec, eno palico pa enternek. Če to palico ja vzamem iz vode, lahko začnem za drugo palico loviti. Mrežo imamo pa zato, ker shranjujemo noto ribe, da riba živa ostane, ker jo po končani tekmi jo stehtamo, pa ribe nazaj spustimo v vodo. Ne? Voda. Tak, naj bi nekaj še rekel, jaz recimo, zelo lepo se je družiti v tem ribolovu in se jaz teh tekem rad udeležujem. Zato, ker je to neko druženje med gluhimi in naglušnimi, tako da se fajn razumemo pa tisto. Bilo pa zelo dobro, da bi se recimo vsa društva vzela vzgled po konjiškem društvu, ker konjiško društvo zelo dobro organizira tekmo in tudi v stilu, tako kot se tekmuje na državnem nivoju. Sem pomagam možu pri ribolovu, ker je član društva, ne, in je gluh zelo,
pa slabo vidi. Pa ga spremljam. Ne? Zelo strasten je. Vai, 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 vai